Predstavljamo vozilo Hyundai Tucson, letnik izdelave 2022, 23.000 s provoženimi kilometri. Zadnji izpušni lonec, brez znaka korozije, prema zadaj desno, vzmet približilnik v odličnem stanju, enako na levi, prema, vzmet približilnik, vse odlično hranjeno. Rezervoar za gorivo, nepoškodovan, zaščita podvozja, na levi in na desni, nepoškodovana, zaščita pod motorjem, nepoškodovana, spredje levo, roka manšeta, končnik, vzmetenje, v odličnem stanju, enako na desni, roka manšeta, končnik, vzmetenje, vse odlično hranjeno. Odbijač spredaj, nepoškodovan, v odličnem stanju, krov platišča spredaj levo, nepoškodovano, pneumatika letnik 2022, z 8,4 mm profila, prag vozila na levi, nepoškodovan, pokrov platišča zadaj levo, nepoškodovano, pneumatika letnik 2022, z 8,2 mm profila, odbijač zadaj, je brez poškodb. Pokrov platišča zadaj desno, nepoškodovan, pneumatika letnik 2022, z 8,4 mm profila. Prag vozila na desni strani je nepoškodovan, pokrov platišča spredje desno, brez poškodb, pneumatika letnik 2022, z 8 mm profila.